Drugo stvar, ki bi jo otroci se vprašali, ne? Kaj pa je tle noter? Domišljija. Takoj vklopil svojo domišljijo. Nič od tega se tukaj ni zgodilo. Kar pomeni, da izobraževanje ubija radovednost in to bomo probali spremeniti. Koliko besed, kaj je tam noter? Ni važno, kaj je tukaj noter. Ne? Važno je postaviti vprašanje, kaj je tukaj noter. Važno je postaviti to vprašanje. Postaviti vprašanja, pravo vprašanje, to vsi znanstveniki danes pravijo, je pomembnejše kot... Je težje kot iskati odgovore na